V Budnarjevi muzejski hiši v Palovčah je danes potekala predstavitev vezenja in izdelkov vezenin, izdelanih v tehniki Rišeljeja. Svojo dejavnost sta predstavili Mojca Hink in Angelca Jagodic. Pravi strokovnjak v teoriji Rišeljejev pa je tudi novinar in fotograf Primož Hink. Torej, vezenje v tehniki Rešele je precej stara oblika vezenja. Po nekaterih podatkih, ko sem brskal po literaturi, so pri nas na naših slovenskih tleh, predvsem na primorskem koncu, ženske vezle že koncem 19. stoletja. V začetku 20. stoletja pa se na to temo vezenja v tehniki Rišeleja pojavljajo že prve revije, tudi prvi narisani vzorci, ki so bili seveda podlaga ženskam, ki so se s tem ukvarjale. Seveda so se nekatere s tem značilnim vezenjem, ki mu profesor dr. Janez Bogataj pravi tudi vezenje z izrezanci. Te vezenine so bile nekoč zelo drage, pa so jih zato kupovali bolj premožni ljudje. Vezle pa so tudi za domače potrebe, naprimer za razne praznične prte. Recimo izdelovale so prte, s katerimi so prekrile velikonočni jerbas. Potem so to vezenino v tehniki Rišeljeja okrasile posteljnino, morda celo kakšno bluzo. Rišelje bomo našli celo na kakšni gorenjski narodni noši in pa podobno. Bistvo je seveda zelo natančno delo pri izrezovanju tistih elementov posameznega prta, posteljnine, bluze, ki je seveda odveč. Pri tem mora vezilja paziti, da ne prereže nitk, ki jih je povezla v nek vzorec. Kako pa nastajajo ti prtiči, bo verjetno marsikoga zanimalo. Najprej treba izbrati primerno blago, najboljši za to je seveda lan, torej laneno platno, ki ga je dobro preizkuhati, kajti lan se krči. Potem se na ta lan prenese z različnimi materiali, mogoče z indigom ali pa s posebnimi kemičnimi svinčniki, ta vzorec in potem vezilja začne z vezenjem teh vzorcev, ko pa vzorec dokonča, prtiček ali posteljnino opere in potem se začne to, kar sem že omenil, najbolj zamudno in najbolj težko delo, to je izrezovanje tega odvečnega blaga, potem nastanejo te odprti prostori, ki dajo potem šarem celotnemu vzorcu. In še praktični prikaz. To se pravi, prvo se najprej nariše, da imaš model, potem ga obšiješ, se pravi, moraš prej vse tole okrog obšiti, potem pa delaš pa ketanco, ne? A to z različnih barv, a samo eno? Ne, samo belo. Samo, jaz pač delam, sam izdelam. Ja. Luka bi pa delala, recimo tale nagelče, ko bi lahko naredila, to se pravi tole zeleno perje, ne? Cvet bi pa rodeče, ne? Ampak izdelam sam belo, ko bo te tudi pol dol videl. A to se lahko uporablja tudi kot za navadno srveto, recimo, da se ki briše not, ali to bolj tako za okras? V glavnem jaz delam tole za darilca in potem dam okvirt in je okvirjeno in je to pol slikca. Iz kakšnega blaga pa je to? Tole je jaka. A to je ta mešanca med lanom pa med bombažom? Ja. Aha.